Dobro večer. Srečno novo leto. Letos vas še nisem videl. Mislim, videl sem vas par minut nazaj, za vas pa še na veliko pozdravljam. Hvala, da si ponovno vzamete čas za naše srečanje, obmisliti in poslušati glasbo. Kot ste verjetno opazili in se seveda tukaj zbrali, bomo danes seveda govorili o prvi večji skupini oziroma prvi skupini glasbenikov in glasbenic, ki se ukvarjajo seveda z inštrumenti. Stopili bomo v inštrumentalno glasbo in poiskali seveda in govorili o recimo virtuozih gotovega inštrumentarija. Od tukaj naprej bom šel skozi družine inštrumentov in bom znotraj teh inštrumentov vam poskusil pač predstaviti najbolj odmevne, najbolj znane, najbolj tiste, recimo, popularne glasbenike in glasbenice. Pa seveda na nek način vas želim tudi opremiti z nekim razmišljanjem, kaj so ti glasbeniki in glasbenice seveda počeli in zakaj so mogoče za tisto naše opazovanje, zakaj so zanimivi. Torej, peto srečanje nas usmeri na to, da se bomo podali na področje mojstrov in mojstric inštrumentalne glasbe in kot prvim bomo prisluhnili seveda godalom. Zdaj, zakaj sem si nekako zadal godala? Čist zaradi mogoče celo nekega zgodovinskega privilegija, če tako rečem, ne? Zato, ker se pač vedno reče prva violina. Ne? In dobro, prva violina lahko pomeni tudi v prenesenem pomenu marsikaj, ampak težko, da boste rekli prva frulica. Ne? Zaradi tega tudi pozicija violine v orkestru, če smo tudi orkestri že govorili, predstavlja tisto najbolj vodilno vlogo in mogoče predstavlja tudi tisto največjo, seveda v ljudskem tonu, ne v umetniškem tonu, da bi rekli, kraljico inštrumenta. Zaradi mene je lahko kraljica inštrumentov tudi harfa, tudi flauta, tudi karkoli, ampak hočem reči, v zgodovinskem konceptu je pa seveda violina bila tista, ki je najbolj vodila stvari. Če ste se spomnite, mogoče malo, ko sem govoril o dirigentih, kar precej dirigentov je bilo violinistov, če se spomnite, in tudi violinisti so bili tisti, ki so bili prvi dirigenti, če tako rečem. Ne? Recimo, dinastija Strauss je bila ena takšnih, kjer so seveda bili violinisti in kot prvi violinisti je hkrati tudi vodil orkester. Tudi, če pogledate zasedbo orkestra, kako sedijo, je prva violina v bistvu najbližje levo, najbližje dirigentu. Dirigent, ko pride na oder, pozdravi orkester in da roko prvi violini in s tem, mislim, ne da roko violini, ne, da roko tistemu, ki igra na prvem pultu prva violina, ne, ampak s tem, to je pravzaprav ena simbolna gesta, s tem, ko on pozdravi prvega violinista ali pa violinistko, pozdravi cel orkester. Ne. Mislim, potem pa ima prva violina, ima seveda tudi neke drugačne vloge še znotraj orkestra, lokovanja določa, pa tako stvari. Ampak dobro, tudi, če ste opazovali, kako se oglašuje orkester, na začetku vsak pofidla malo, zato da sliši, če je inštrument ta pravi, potem pa seveda je en inštrument, ki da tisti znameniti komorni A, 440 Hz, to je ponavadi, kjer je inštrument? Oboa. Oboa, seveda, ker oboa ni odvisna od temperature pa od česarkoli, ne? Da, intonacijo in potem seveda prva violina najprej uglasi, ne? Najprej pogleda, la, šele zatem, ko prva violina pravzaprav ima uglašeno, se ostali orkester zraven priključi in pomomlja tisti komorni A. Mislim, to so pač te simbolne geste. Nočem reči zdaj, da je res najpomembnejša, ampak če pa pogledate godala, o godalih bomo pa danes govorili, je pa to tista skupina inštrumentov, ki pa znotraj klasičnega simfoničnega orkestra največ igra, največ izvaja. Ne? Torej, če poslušamo, ne vem, polurno simfonijo, zagotovo največ dela imajo godala. Ne? In potem seveda še ostali inštrumenti, seveda, ali pa solisti, če rečem, ampak pri solistih bomo govorili drugače. Ok, ker gre, pravim dejansko, za veliko družino, ne? Od violin, viol, do violončelo in kontrabaso bomo izluščili seveda tiste najboljše, najbolj znane. Jaz razumem, da boste gotova imena že prepoznavali, zato ker so res velika imena, rečemo, tega znamenitega inštrumenta,
godalskega inštrumenta, ampak vseeno bi vas rad na kakšne malenkosti pa le opozoril. Torej, pri violini ne smemo prezreti imen, kot so Isaac Stern, Isaac Perlman, David Oistrah, Anne-Sophie Mutter, poznamo Ehudi Menuhin, Jaša Heifetz in tako dalje. Potem imate med violisti, imate seveda Lionel Tertis, William Primrose, Nabucco Imai. Skratka, probal sem vam najti tako res različne. Violončelo seveda je tukaj Jojo Ma, če ste kdaj slišali, Mstislav Rostropovič, Pablo Kazals kot nek tak oče te šole, Natalija Gutman, Miša Majski, ok, in tako dalje. Pri kontrabasi pa imate že Leandra, Orin O'Brien, Gary Carr, Edgar Meyer in Mark Morton, recimo, nam bo zanimiv za pogledat. Skratka, zanimiva imena. Seveda, gre za soliste in solistke velikega formata, jaz pravim, ki prispevajo izredno pomemben delež pri koncertiranju in razumevanju klasične glasbe po vsem svetu. Razumljivo je, da se ne bomo mogli ukvarjati z vsemi violinami in violončeli v nekem orkestru, ampak za tisto, kar pravzaprav pomeni neko smetane v tem smislu. Njihovi nastopi, koncerti in posnetki sodijo v vrh glasbenega, godalnega glasbenega ustvarjanja in poustvarjanja, marsikateri komponisti pa so jim posvetili različna glasbena dela, da so jih primerno izvedli. Zakaj je to pomembno? Namreč dve zadevi hodita v svetu inštrumentalnih ali pa rečemo solistov, virtuozov skupaj. Eno so ustvarjalci, komponisti, ki potrebujejo na drugi strani dobre izvajalce, zato da lahko svoja dela pravzaprav predstavijo publiki, zato ker, veste, vsi komponisti niso violinisti, ne? Lahko pa komponist napiše fenomenalen koncert za violino, kljub temu, da ni violinist. Ne? V zgodovini smo imeli violiniste, ki so bili oboje, ne? Recimo Niccolo Paganini. Ne? Paganini je pisal in glasbo in izvajal, ampak to nimamo bili 10 Paganini od danes na svetu, taki, ki bi znali in komponirati in izvajati. Zato so komponisti pravzaprav za velike virtuoze pisali. Je res, Mozart je pisal klavirske koncerte, zato ker je tudi klavir sam igral. Beethoven je igral klavir, je bil pianist in pisal klavirske koncerte. Ampak vendar so pisali tudi koncert za, ne vem, Mozart je pisal koncert tudi za obo, recimo, ali pa tudi koncert za horn. A veste, pa ni bil hornist, pa ni bil oboist, ne? Ampak, hočem reči, dobri izvajalci potegnejo za seboj dobro ustvarjalno glasbo, ne? Po drugi strani pa morate razumeti, da so ustvarjalci ali pa virtuozi na nekem inštrumentu še odvisni od nečesa. In to so odvisni od proizvajalcev inštrumentov. Če ima virtuoz za nič inštrument, niti približno ne spravi ven svoje virtuoznosti. Zato so tudi pravzaprav ta ustvarjalni moment izvajanja glasbe vedno sporedno spremljala tudi neke novotarije na podlagi razmišljanj, konceptov in tako dalje, kaj narediti boljšega za neko glasbilo. In seveda z razvojem glasbil, vseeno, ne samo godal, so se spet razvijali določeni glasbeni stili in virtuozi, ob teh virtuozih in novih inštrumentih so se pa razvijali pravzaprav spet komponisti, ki so za te inštrumente na nek način lahko pisali. In to je treba opazovati, ko opazujemo pravzaprav vsak inštrumentarij posebej. To ne velja samo za godala, to velja tudi za pihala, velja za trobila, velja za ne vem, tolkala in tako dalje in tako dalje. Vsa ta glasbila imajo nek zgodovinski razvoj. In seveda na nek inštrument iz 16. in 17. stoletja ste lahko izvajali drugačno glasbo kot na inštrument 20. stoletja, čeprav sodita recimo v isto skupino, ne? Ampak spet zaradi tega tehničnega razvoja današnjega, recimo na področju inštrumentov, je možno glasbo drugače pisati, ker inštrument sam nudi nekaj novega, ne? Ampak o tem bomo govorili mogoče pri drugih inštrumentih. Torej, danes bi spregovoril pravzaprav o tem, kar vidite tukaj. Temu rečemo godalo, ne? Zdaj, lahko se pogovarjamo, ali to violina, ali viola, ali karkoli, to zdaj ni pomembno. Temu rečemo godalo. Zakaj vam kažem to? Zato, ker ime samo pomeni, da na to glasbilo godemo. Ne? Godalo, godemo. Ne? Čeprav igramo na violino tako, da s prsti trzamo, pa tak dalje. Ampak godemo pa zato, ker imamo zraven pripomoček, ne? Ki mu rečemo lok. Okay. Zdaj, violina
viola, violončelo, kontrabas. To so štiri osnovne oblike tega inštrumenta, če tako rečemo. Ampak ta inštrument ni izum evropskega baroka ali pa renesansa. Ne? Ta inštrument je pravzaprav prišel tam okoli leta 1500 in nekaj, ne, je prišel pravzaprav v Evropo iz Srednje Azije. Zdaj, Srednja Azija je poznala že inštrumente z nekim zvočnim trupom, na katerem so bile napete strune in zraven je bil nek lok, s katerim se je po teh strunah pač godlo. Inštrument je seveda prišel najprej, če tako rečemo, v Evropo po morskih poteh. Ne? In največja morska pot takrat Srednje Evrope so bile Benetke, jasno. Beneška republika, kjer je bil, bi lahko rekli, svet umanen. No, in seveda tudi ta inštrument je prišel v Benetke in zaradi tega je mogoče Italija kot takšna v tistem času bila neka privilegirana dežela, kjer so se ti trgovci in te trgovske poti križale in srečevale in seveda s tem so prišle drugačne kulture, so prišle začimbe, so prišle, ne vem, vse, kar sodi tu zraven, seveda tudi bolezni, ampak prišla so pa tudi glasbila, takšna in drugačna. No in takrat imate seveda leta 1555 imate prvi izdelovalce, recimo godal v Italiji, bolj natančno rečeno v severni Italiji, v Cremoni, ampak do tja še bom prišel. Zdaj, če je to godalo, je osnovno godalo, ki bi naj prišlo, oziroma velikost godala, ki bi naj prišla, bi naj bila viola. Velikost viole, viola je večja od violine. Ne? Že ime samo vam pove, če rečem violina, ne, vam pove, da je to malo manjša viola. Ne? In tudi viola ni bila samo ena, ampak so bile vsaj dve ali pa tri različne variante. Ste imeli tako imenovano ljubezensko violo, viola d'amore, imeli ste viola da braccio, viola da gamba, ki se je na nogah oziroma med nogami igrala takole. Da braccio je bila naslonjena na glavo, viola d'amore je še malo večja, bolj topli zvok ima, že skoraj violončelo držite. Ne? Viola že po besedi je osnovna beseda, iz nje je manjša viola je violina, ker italijanščina pomanjšave dela na ta način. Ne? Viola, večja viola je pa violon, ali pa violon, čelo je potem postavilo, to je velika. In to je bila tako velika violina, da viola tako velika, da je nisi mogel več držati takole, ampak so jo postavili na tla. In pol imate pa še tisto veliko violino, ne, na katero pa tako. Ampak pol bom pa pokazal pa še eno, še večjo violino. Ampak, ok, samo da si razjasnimo. Tudi sestava inštrumenta je pomembna. Zgoraj imamo tako imenovan del vijačnice, ne, oziroma polža in vijačnico, ne, kjer so vijaki, kjer navijamo strune, potem imamo ubiralko, kjer ubiramo, ne, kjer igramo, ubiramo, pol imamo tale zvočni trup, ki je tako zelo, zelo lep, ne, zgornji del trupa, spodnji del trupa, temu tu vmes rečemo kobilica, od spodaj pod kobilico, zato da drži zgornji del trupa, je tako imenovana duša, ki se ne vidi, ne, ki je noter skrita v trupu, to je strunik, to je tole, kar se podstavi pod brado, ne, tale naslon, pod njim, tam neko ne vidimo, je mostiček, ki se nastavi pa na ramo. Ne. To so tak hitro, ne, to so pa strune. Ne. Zdaj, prvi ti godalni inštrumenti naj bi imeli dve ali pa tri strune, šele kasneje, pravzaprav tam, ko so Italijani to začeli delati, so razvili v štiri struni. Štiri strunni inštrument. Ne. Tole je lok. Beseda sama izhaja iz loka kot takšnega, če bi rekel lok, ker prvi lok za igranje je bil dejansko lok. Ne? Je bil takle in je imel tu za žimo, če rečem. Ne? Je imel žimo, ampak bil je dejansko lok in je spominjal res na tist lok, pef. Ne? Lok ima štiri take osnovne dele, to je tale palca, ne? Ki je z enega posebnega lesa, temu se reče žabica, kjer je napeljana ta ležima noter, ne? Tu je vijak, ne? Ki se navija in to je špica. Ne? Zdaj, lok se maže s kolofonom, zato da lažje drsi, oziroma da ne leti preveč, ampak kaj je zdaj pomembno?
najprej, zakaj se je bil tak velik korak iz 3 strun na 4 strune? Zaradi tega, ker je bilo potrebno narediti posebno gradnjo, kajti 4 strune, ko jih napnete, ima večjo silo, ne? Večjo silo mora biti inštrument boljše grajen, kot če 3 strune napnete, ko 4 napnete, vleče skupaj močneje. To spravi, so morali močnejšo konstrukcijo violine delati. Če bi dodali še eno struno, bi še močnejša konstrukcija bila, ampak pri 4 strunah so se ustavili. Poleg tega je bilo potrebno vedeti, iz česa so te strune. Te strune so bile na začetku iz posušenih ovčjih črev. Ne? To so bile čreve. In čreve seveda ne morete toliko napenjati, oziroma so bolj prožne, kot pa današnje strune. Današnje strune so več ali manj iz jekla. In na jeklu gor je navito lahko tudi srebro, na skrajni tanki žici lahko tudi zlato. Skratka, jeklene strune imajo drugačno napetost, kot pa čevnate strune. Lok, tole, ne, ta ležima, ne, je danes še vedno načelno konjska žima. Zdaj, zakaj se uporablja konjska žima? Če bi vi pogledali konjski las, ne, rep, ne, konjska žima, bi videli, da ima strukturo smreke, ne, takle, je kot smrečica, ne. In stvar je v tem, ko pri violini potegnete lok v eno smer, vlečete tako, kot so tiste smrečice na mehko, ne. Ko pa potegnete kontra, pa seveda te smrečice malo grabijo, ne. In zato imate pri violini v smeri gor drugačen zvok, kot v smeri dol, ne. In to sta dva načina igranja, ne, dva načina igranja, ampak to violinisti bolj natančno hoče razložiti. No in to sta dve tako imenovani F-lukni, ne. F-lukni, kjer seveda pomagata temu rezonančnemu trupu, da zveni in da slišimo zvok nekoliko boljše. Kako je pa tista strun, ste rekli noter, kako je tam, je to strunik, strunik ima tukaj od spodaj en taki, tak gumb, oziroma en tak, kaj bi rekel, pritrjenje v bistvu na rob, ne, na rob in se ga napne sem, potem ga pa strune napnejo, ne. To je v zraku, ne, strunik je v zraku. Ne, potem pa se narobe, tisk ste, ki je noter v hišju, ste prej nekaj. Tole, to je žabica, ne, to je, tisto je pa duša, ki se je ne vidi. Aha, no, in kako je tista ugrajena, to me zanima. Dušo se pa ugradi, predno si violino skupaj zalepi. Se pa ugradi dušo, ki je pa pravzaprav... Prečno. Prečno, tako, tu spoda je, tu spoda je. Je pa na nek način noter zaradi rezonance prenosa treslajev iz zgornjega dela pokrova na spodni del pokrova, da pravzaprav cel pokrov vibrira. Čist, to je prenos, ne, to je prenosnik, ne. In malenkost. In seveda, kobilca, ne, jaz sem rekel prej žabica, ne, kobilca je to, temu se reče kobilca. Kobilca je tista pravzaprav, ki je odgovorna za to, da najbolj vibrira, ker se preko materijala prenaša vibracija na trup. Zakaj vam to tako natančno kažem violino? Zaradi tega, ali pa violo, zaradi tega, ker je pomembno to. Če sem rekel, da je 1550 je prvo tako znano glasbilo naredil pravzaprav Andrea Amati. In tu imate tri velike družine, ki so krive za to, da danes govorimo sploh o odličnih godalih. To so Amati, Guarneri in Stradivari. To so bile družine, ki so se ukvarjale z graditvijo glasbil. In tako, kot se je v zgodovini seveda pomembno, ne, vsi ti so pravzaprav svoje posebnosti, svoje skrivnosti, kako se to zgradi, odnesli v grob. In se še danes ne ve, s čim vse in na kakve načine so vse dosegali te posebne učinke, posebne zvoke za ta posebna godala. Verjetno ste slišali že, da nekdo igra na Stradivarko. Dobro, tak, ne? Kar pomeni, da igra na eno od violin, ki jo je družina Stradivari naredila. Tam se ne ve, seveda ve se, ker se je delalo približne analize, ampak ne ve se natančno, kje, odkot je bil les. Zato, ker trup violine, spodnji del, ne, tale je iz smreke. Ampak kje se je dobilo to posebno smreko, ki ima tako ozke letnice? Te ozke letnice so smreke rasle v približno pozni ledeni dobi. Kje to najti, odkot so les uvažali, na kak načine so ga žagali. Sploh, recimo, družina Stradivari je imela še eno veliko skrivnost in to je bil lak, s katerim so violino premazali in sporedno s tem lepilo, s katerim so pravzaprav trup skupaj lepili.
Pa so naredili kemične analize tega, ok, pravi že, ampak mi delamo kemično analizo na 300 let starem inštrumentu. Mi ne vemo, kaj je bilo na začetku, ker lahko se nekaj posuši, izhlapi, la, in so poskušali narediti to, ta isti sestav in so ugotovili, da sploh nima istega učinka in tako naprej in tako naprej. Skratka, tu so cel kup nekih takšnih zanimivih skrivnosti noter v tem. Ne? Zdaj, seveda, Andrea Amati je imel Antonija in Girolama, dva sinova, ki, torej spravi, to je prva generacija, ne? Očeta in dveh sinov, ki so začeli delati, rečem, violine, viole, violončela in tudi ena harfa obstaja, iz časa 1550-55 plus, takrat, ko bi naj ti inštrumenti pravzaprav sploh prišli v Benetke. Vse tri velike družine so seveda delale v Cremoni, zato je tudi nekako Cremona veljala za center godal oziroma teh posebnih inštrumentov tistega časa. Potem sin, to se pravi vnuk Nikola Amati, je bil prvi, ki je pravzaprav dovolil, da so prišli se k njemu učiti. Prvi je dovolil, da so se prišli k njemu učiti. Namreč, sam gospod Andrea Amati je to poučival, samo je to pokazal samo svojima sinovoma in je rekel, to je to. Samo eno od sinov, to se pravi Girolamo, je imel Nikolo in mu je predal znanje naprej, ta je pa imel pravzaprav štiri učence. Andrea Guarnerija, svojega sina, Girolama, ki je bil seveda drugi, ne, če rečemo, Antonija Stradivarija in Jakoba Steinerja. To so bili štiri njegovi učenci, ki so seveda potem naprej peljali to zgodbo. Zdaj, Guarneri je seveda, gospod Andrea Guarneri je to podal svojima dvema sinovoma, Pietro in Giuseppe Guarneriju. Giuseppe je seveda dal to naprej drugemu Pietro, imenovanemu Deveniče, to spravi tisti iz Benetk. Tale Giuseppe Guarneri je pa del Gesù. Kako? Ja, Jezusov, ne? Ampak že zato, da se ga je prepoznalo, seveda, da se je vedelo, da to ni ta Giuseppe, ne? Da to ni oče, ampak ta je del Gesù. In seveda ta zgodba Guarnerija, seveda ta zgodba Guarnerija, seveda posebna zgodba spet nekih posebnih godal. Na drugi strani, ob te zgodbi, imamo seveda pa to znano zgodbo Antonija Stradivarija, oziroma Stradivari familije, kjer imamo seveda spet dva sinova, Francesco Stradivari in Talena O, ki sem prej rekel, da se ga spomnim, Omo Nomo. To je pa takšno ime, da ga moram vedno si priklicati normalno v spomin. Čist posebno ime in ga pravzaprav prvič in zadnjič v zgodovini srečate, ne? Jaz ga še nikoli drugač nisem, ampak sem se ga pač probal zapomnil. To sta bila njegova dva sinova, ki sta celo, če tako rečem, v svojem času bila bolj popularna od očeta. Zato, ker sta naredila več inštrumentov. In dan danes se seveda ne ve čist točno več, ali gre za inštrumente na Stradivarjeve strani, ali gre za Antonijeve inštrumente, ali gre za sinove, zato, ker so oni bolj letnice vpisovali noter. Vidite, v nekem času so vsi trije pravzaprav delali. Ne? Sem zanimiv, se je komi 5 let poznaje umrl, na sin. Pa on tudi misli, on je 1737, ta 1722. Ja, ampak ne vemo, ne? Če imate pa violino 8, če imate violino pa 35, pa ne veste, ali je ta delo, ali je še ta delo, ali pa ta delo, ne? Mislim, kanot ne napišejo imena, ne? Ampak napišejo familija ali pa družina Stradivari, ne? Nekaj časa so skupaj delali. Jaz sem to rekel, ker sta toliko bliz, da je sin umrl 5 let za očeta. Ja, ampak nekaj časa so pa skupaj delali v nekem obdobju. Ampak ne veste, ali je to violino naredil od stari ata njihov, Antonio, ali pa sta naredila katera dva od otrok. Ampak prišla je pa iz družine Stradivari. No in seveda, zdaj, ena takšna slika približna teh violin, na svetu jih je kar nekaj, kar jih druži je to, da se večina teh violin ne da kupiti.
Ohranjenih je približno po zapiskih približno polovica od tistih, kar so jih naredili, ostale polovice so bodisi pozgubljene, kakorkoli. Ne da se jih pa kupiti zaradi tega, ne ker imajo takšno ceno, ker milijarde stali in ne vem kaj še vse, ampak zato, ker dejansko niso, praktično niso na prodaj. Ampak so last bodisi kakšnih velikih orkestrov, so last bodisi muzejev, so last pravzaprav nekih zbirk in jih izvajalci in izvajalke dobijo vedno na posodo. In ja, in potem jih dobi na posodo in v oporokah, naprej se pove, ne, v poroki morate napisati, da se ta inštrument, da se vrne domov, da se vrne tja, kjer je bil vam posojen, ali nazaj v muzej, ali nazaj v orkester, ali in obstajajo orkestri po svetu, recimo Dunajska filharmonija, ki ima kar nekaj stradivark, na katere se igra, mislim, da imajo celo eno violončelo, Guarnerijevo, skratka, obstajajo v orkestru in seveda, ko pride človek v orkester igrati, dobi na posodo tisti inštrument. Ampak ko človek gre v penzijo ali pa iz službe ven, ne, ta inštrument tam ostane. On lahko izvaja na inštrumentu samo takrat, ko izvaja z orkestrom nekaj. Ne. To pomeni, da ga na dolg rok posodijo, to 30 let, 40. Ja, če je nekdo 40 let v vrhuncu svojega ustvarjanja. Ne. Ampak se boste videli, tudi izvajalci gotovi imajo te violine, imajo ta godala, ki so pa last nekoga drugega, ne? ki jih pa morajo potem vrniti. Nekateri so dobili od nekoga in vas bom popeljal malo po tej zgodovini. Ampak to je zanimivo, zato vam predstavim te inštrumente. Ne? Kar sem rekel uvodoma, skupaj z razvojem inštrumentov je šel tudi razvoj tehnike igranja na te inštrumente, skupaj s tem so šle pa skladbe oziroma ideje komponistov, ki so za te inštrumente komponirali, ker so imeli seveda možnost nekih virtuozov, ki so to izvajali. Veste, če vi nimate virtuoza, ne morate, ali pa nekega inštrumentalista, ne morate za tisti inštrument nič napisati, ne? Ker dokler je nota samo na papirju, je to mrtva glasba. Ne? Šele glasba oživi, ko jo pravzaprav nekdo občinstvo predstavi. Ok, enega takšnih prvih, ki bi vam rad predstavil, je seveda gospod Isaac Stern, rusko-ameriški violinist, postal legenda že v času svojega življenja, je dobitnik številnih svetovnih nagrad, njegove nagrade lahko kar tak naštevate. Posnel je praktično vsa velika glasbena dela za violino, prodal več kot 40 milijonov plošč. Ja, igral na nekaj zgodovinskih inštrumentov. Na Guarnerijevo violino iz leta 1737, ki jo je podedoval po Evženiju Isaju, potem na Stradivarke, posebno tisto iz leta 1728 in na violine od Giadaninija iz leta 1750. Zdaj, on je imel, je igral na njih in jih je potem seveda moral vrniti. Še nekaj sem vam hotel povedati, recimo, če poslušate glasbo na godala, ki imajo črevnate žice, ker se to še vedno lahko danes naredi, ne, je ton godala popolnoma drugačen, kot če poslušate godalo na jeklene žice. To ne morate, mislim, težko si predstavljate, kakšen zvok je. Poleg tega, obstajajo ansambli na svetu, orkestri na svetu, ki igrajo na stare glasbile. In ko se igra recimo na črevnate žice, na godalih, tudi nimate uglasitve 440 Hz, ampak imate nižje uglasitve. 430, 432 Hz, nižje uglasitve, ker ne prenesejo žice tega napenjanja. Zdaj, če si predstavljate, celotna glasba je v bistvu malo nižje uglašena, ni kovinskih strun, ampak so črevnate strune in na ta način staro glasbilo in poslušate staro baročno glasbo, je to tisto pravzaprav, kar je komponist v nekem času imel v glavi, ko je to pisal. Izvolite. Kakšne žice so pa zdaj na teh na starih? Večinoma so kovinske, oziroma so nove strune. So zamenjene? Ja, ja, večinoma. A se to menja? Verjetno se to... Ja, struna je potrošni material. Ja, struna je potrošni material. Če je vpogra vidimo, da hoče iz struna. Ja, ja, ja. Kako časa se to pomenijo? Žica lahko poči tudi nova na koncertu. Ker naenkrat naredi penf, pa je imate tako navito. Če gledate, to bi želo znači, samo da to vse razpada že. Sam njemu lok razpada, ne struna.
A tele črevate še zmerno, da je recimo prebližno tako, kot so jih takrat delali? Ja, še se delaš, seveda po nekih drugih postopkih. Ja, ne, ne, prebližno tako, kot so jih takrat, to mislim. Ja, gledajte, ene stvari se zna še vedno tak narediti, samo stvari predolgo trajajo. Zato, ker takrat se je pač tisto čreva sušilo, pa raztegovalo, pa ne vem kaj še vse. Danes se to bolj več ali manj kemično obdela in imate isti učinek, ne? Ne verjamem. Ja. Ne verjamem, da imate koga časa, da bi ovco doma klav pa bi vleko čreve. Ne, samo meni to isto, ki je bilo križevci cehu, ki smo ga mi. V torek se telefoniral, je bil še v zemlji, v petek so ga gorali. Prej so ga pa 3 leta delali. Ja. V tamle... Ja, gradu, pa to je različno. Skrbnik, da iz leta 1537 cehu gor po grajskih kronih. Ja. Podal te vedi, kva je to razlika. Glejte, tudi v Sloveniji smo imeli enega odličnega izdelovalca violin, ki je bil Vilim Demšar. Lani februarja, mislim, da je umrl, ne, ki je tudi, mislim, poznala sva se, ampak jaz vem, da sva se pogovarjala, da je največji problem bil dobiti les. Ne. In je rekel, ne vem, kam ga naj grem uvažati, ne. Ne vem, odkot ga naj poskušam uvažati, ker mi ga probajo prodajati, jaz pa ga grem pogledati, pa ko ga tak na tanko urežem, kot ga moram, vidim, da letnice ne štimajo, vidim, da to ne štima, to se pravi, tako nazaj, potem pa, ne, če smo že pri tem, se ta les suši na ene posebne načine, v enih posebnih postopkih, tralala, tralala. In je razlika, če vi ta les danes, tako kot ste rekli, sušite pravzaprav en mesec ali pa ga sušite 10 let, tako kot so ga prej sušili. Je drugače sušen les. Ampak na koncu seveda boste rekli, ampak danes se na svetu potrebuje toliko milijon violin, nekoč pa se jih je potrebovalo samo 100. Ne? Moramo razumeti seveda, da nek napredek, tudi pomeni pravzaprav nek drugačen pristop do izdelave inštrumenta. To sem sam hotel reči. In te kovinske strune seveda danes pomagajo neke stvari hitreje izvesti. Je pa zdaj vprašanje, imate pa sodobno glasbo, imate električne violine recimo, ne? Za katere se piše drugačna glasba kot Mozartov violinski koncert. Ne? Ampak če bi pa vi hoteli razumeti, kaj je imel skladatelj takrat v mislih, zagotovo skladatelj današnje dobe je imel v mislih električno violino, ne? Skladatelj tiste pa je imel pravzaprav črevnato violino, črevnate težice v mislih, ne? In je imel tisto idejo zvenenja glasbe. Tako sem pri klavirju sem vam že govoril, pri Beethovnu sem že govoril, Beethoven je v svoji glavi slišal stari Hammer klavir, ne? Medtem ko Mozart, če pravzaprav klavirja niti v glavi imel ni, ne? Bach pa sploh, ne? To so bili klavičembali, pa ne vem, vse drugo, ne? In seveda, se pa še vedno lahko Baha izvaja na klavir. Samo vprašanje, ali vi dejansko izvajate tisto idejo, ki jo je Bach imel, ali izvajate pravzaprav na nov inštrument nekaj izvedeno. Še vedno so tipke, še vedno pritiskate na nekaj, ampak to ni čembalo, ampak je to klavir. Bach pa klavirja ni poznal, sploh ga ni poznal. Ne? Ampak to so ti razvojni momenti v neki zgodovini. Ne? Ok, poslušmo, to je igrano na Stradivarko. In tako dalje. Spre, to je na nek način zvok solo violine, evo, Izaka Štern. Dalje je Perman, Izak Perman, rojen leta 45, ravno tak izraelsko-ameriški violinist, to so židi, ne? So židovski primki. Izak, ja, on je Izak, ne? On je bil pa Isaak, ne? Z dvema ajo, ne? Izak Perman, violinist, on je tudi dirigent, glasbeni učitelj, igral praktično že v vseh pomembnih dvoranah na svetu. Ne? Njega videvate, slišite, kjerkoli. Ne? Je pa specialist za barok, klasiko in romantiko. To je njegova nekako usmeritev. Največ snema za Deutsche Grammophon in EMI Klasik, dobitnik 27 najvišjih svetovnih glasbenih nagrad za koncertne posnetke, igra na Stradivarko iz leta 1714, ki jo je podedoval po Jehudi Menuhinu. Jehudi Menuhin je igral na njo in potem je ta violina prešla na Izaka Šterna, ne? Na Permana. Ima pa tudi violino seveda Gornerjevo iz leta 1743 in Bergoncija iz leta 1740, na katero je igral pa Fritz Kreisler. Gospod je Kreislerjevo violino ima. Seveda to, če jaz napišem, da jo ima, ne pomeni, da jo ima, ima. Ampak spet, kot rečeno, on ima različne violine, odvisno spet od tega, zakaj jo potrebuje. Ena je boljša Stradivarka, enkrat je boljša, kaj pa vem, recimo Gornerjeva. Ne? Jaz sem bil v muzeju teh violin, oziroma v Cremoni, in sem videl, tam imajo eno to
originalno Stradivarko in jo hodi vsak dan, jo hodi nekdo igrat. Iz, ker imajo tam glasbeno šolo tudi, oziroma konzervatorij, mora biti, ne, mora se vsak dan igrati, ker se drugače se posuši lepilo in razpoka lak. Spravi, violina mora biti živa, mora biti igrana, vsak dan mora biti igrana, zato da se jo ohranja, bi lahko rekli, pri življenju. In če je kakšen koncert, seveda se jo vzame iz vetrine ven in se takrat na koncertu izvaja in pravi, violine morajo biti igrane. In vam povem, je fenomenalno v tistem muzeju, ko slišite, ko pride ta možak igrat, se postavi, ljudje se naberejo in ta violina zveni čez, mislim, čez po vseh dvorana, ker tak zvok ima, ne. To je, mislim, zaigra, recimo igra eni 15-20 minut, toliko, da jo igra, obriše seveda potem in jo postavi nazaj v vitrino, zaklene in s tem se konča. Pa to ni, pa to že 300 let, poglej. Ja, se, ampak, no, recimo, to je igrano pa, koliko vem, na Guarnerjevo. No, evo, to bi lahko kar poslušali, pa poslušali, ne? Ja. Imamo še kaj zaslišati danes. David Oistrakh je eden takšnih velikih violinistov, ki je bil pa Ukrajinc, rojen v židovski družini, pri šestih sprejet na konservatorij za glasbo v Odesi, sodeloval z največjimi orkestri in dirigenti, preigral pravzaprav ves klasični in solistični repertoar za violino, dobil 8 največjih nagrad, seveda državnih, Stalinove, Leninove in tak dalje, in pa tudi države Finske. In obstaja letni glasbeni festival v Estoniji, ki nosi njegovo ime, prav festival Davida Oistracha, ne? Verjetno ste slišali tudi za njegovega sina, ki je tudi violinist, je pa Igor Oistrakh. Seveda, to je družina David in Igor Oistrakh. Njegova igra je meni strašno všeč, zato ker ima en poseben, tak žametn, romantičen način igranja. In njemu izjemno paše igrati romantiko, impresionizem in tako dalje. No, in tukaj sem zbral za vas v bistvu Claire de Lune, prav v original njega, kako igra. Na tem mestu bi rad povedal, da seveda vam bom bolj predstavljal danes te posebne soliste in solistke. Vsekako se pa godala tudi družijo v skupine inštrumentov. Poznamo, če imajo samo godala, skupaj igrajo, govorimo o godalnem orkestru. Poznamo pa tudi manjše komorne sestave, godalne trio, godalni kvartet, ki je več ali manj s klavirjem potem skupaj. Skratka, kvintet, sekstet, imate pa tudi kakšne sodobnejše oblike godal, recimo, ko igrajo skupaj samo violončela, imate 10-12 violončel skupaj, imate mogoče samo kontrabase, ki skupaj igrajo. Skratka, godala med seboj tudi tvorijo razno razne oblike. Godalni orkester je bil seveda eden prvih oblik orkestrske glasbe, zakaj? Zato, ker so vsa godala med seboj lahko bila dobro uglašena. Kaj ti pihala in trobila in tako dalje so imele problem z usklajeno intonacijo, dokler ni prišlo pravzaprav do tistega natančnega 12-tonskega matematičnega uglaševanja. To je pa se v času baroka oziroma Baha zgodila. Godala med seboj so starejši orkestrski sestavi, kot so pihalni orkestri, trobilni in tako dalje in tako dalje. Anne-Sophie Mutter je izredna violinistka, nemška violinistka, ki je svojo kariero začela pod taktirko Herberta von Karajana, ko je imela 13 let. Igrala je skupaj z berlinsko filharmonijo, seveda, njen repertoar pa dan zajema celotno klasično violinsko literaturo in mnogo sodobnih kompozicij. Prejela mnoge nagrade, da spravi tudi te znane Gremije, Eho klasik, Brahmsovo nagrado in tako dalje. Igra na Stradivarko iz leta 1703, imenovano Emiliana. Ne? Pri igranju pa ne uporablja nastavka. Ne? Ona ne uporablja ne tega za podbrado in ne mostička. Spravi nič od tega. Ona violina sama stisne. Sama jo stisne, vidite? Integračen zvok to pojel. Ne želi z glavo sloneti na violini, ona si jo samo tukaj prisloni na ramo gor. Ne? To je njen način igranja in zato je mogoče tudi ton lahko malo drugačen, ampak rad bi vam pokazal, kakšna izjemna tehničarka je. Tu imate še eno strašno odlično violinistko, Sara Chang,
mlajše generacije, letnik 1980, kot vidite. Gre za korejsko-ameriško violinistko, ki je glasbeno kariero začela kot čudežna deklica pri 4 letih. Z 9 je debitirala z njujorško filharmonijo žene in igra na violino pa guarneri. Ne? Spravi, tako bi lahko rekli mlada, in, ampak fenomenalna. Do sedaj je prejela 8 največjih glasbenih nagrad, spravi ta gramofon pa Every, izdala je več kot 20 samostojnih albumov in nekaj DVD-jev, njen repertoar pa obsega največja virtuozna dela glasbene zgodovine. Ona igra Paganinija in igra Sarasatija. Ne? To sta pa dva največja mojstra na violini, bila pravzaprav violinista. Ne? In sodobne skladbe od Weberja, Šostakoviča, Walton Williamsa in tako dalje. No? Jaz bi vam pokazal od Sarasatija, kaj pravzaprav Sara Chang na violini počne. Kako to izgleda. Čist tak, da imate en občutek, kaj zna gospa Sara Chang predeti, ne, iz violine. Ok. Jula, angleški violist, eden prvih violistov, ki je sploh dosegel mednarodno slavo, je bil Lionel Tertis. Zanj so pisali različni skladatelji skladbe posebej za violo, kot so bili Bax, recimo Bridge, Gustav Holst, Benjamin Dale, William Walton. Namreč za violo je malo literature, oziroma manj kot za violino, ne? Je pa pravzaprav viola tista, iz katere je violina izšla, tako kot sem vam uvodoma povedal. Ampak ne, ta malo večja violina je nekaj posebnega, igra pa na violo od Montagnane iz leta 1717. Leta 80 je bila ustanovljena nagrada in tekmovanje v igranju na violo v njegov spomin. Mnoge znane skladbe je tudi predelal on za violo, zato da so jih lahko ljudje potem igrali. Originalni partitur je namreč bistveno manj kakor pa za violino. No? In to bi vam rad pokazal Kreislerjev preludi in Allegro, kako zveni pa viola. Ja, Godala se tudi zelo rado primerja z štirimi skupinami človeškega glasu. Ne? Se reče violina kot sopran, viola kot alt ženske, ne? Violončelo kot tenor, bariton, tenor, bariton in kontrabas kot bas. Spre, tele štiri glasove, no in to bi naj bil seveda tale altovski, ženski altovski, altovski glas. Ne? Pol master Nabuko Imaj, ki je odlična violistka, vidite, tudi inštrument je precej večji, ne? Japonska violistka, predvsem solistka in komorna glasbenica je ona. In kariero je pričela pa pri 6 letih. Pričela koncertirati najprej v Tokiju, pri 10 pričela sodelovati z glasbeniki, kot so Marta Argerič, Heinz Hollinger, potem Midori seveda, Jojo Ma, ta čelist, ne? Isaac Perlman, Isaac Stern, Berlinska filharmonija, Londonska filharmonija, orkester BBC-a, Bostonski simfonični Chicago, pol vidite, da se je začela uveljavljati. Izdala je že več kot 30 samostojnih albumov za violo, ne? Pri Amy in Philipsu in Hyperionu in prijela 6 velikih glasbenih nagrad. Nabuko Imaj seveda ima izjemno tehniko igranja, kot boste slišali, kar je pa za njo pomembno spet, ne? Ona ni toliko osredotočena pravzaprav na baročno, recimo renesančno baročno glasbo, ampak bistveno kasnejše, tudi ne na klasicistično, ne? Ampak bistveno bolje leži romantika, spravi tale, recimo 18. stoletje, 18. 19. stoletje, bistveno bolje leži kot pa 17. stoletje ali pa 16. še so. Ne? No in njena izvedba Bruhove romance, recimo, je odličen primer, kako pravzaprav viola, pri ne viola zveni. No. Itd. Še vam kar nekaj da poslušati. Pablo Casals, kot eden prvih velikih virtuozov na violončelo, bil je iz Katalonije, katalonski violončelist, skladatelj in dirigent. In mirno lahko rečemo največja legenda svojega časa. On je bil legenda že takrat. Ne samo, da je poseben tehnike igranja imel, njegov način interpretiranja je bil tudi poseben. Ne? Znan je bil namreč po izredno natančnih izvedbah in podrobnostih v izvajanju, mnogokrat pa je posegel v skladbe svojo posebno interpretacijo. Je kar na nek svoj način je izvajal neke zadeve. Ne? In to si je pač privoščil kot recimo velik virtuoz, da je malo drugač, malo je dokomponiral zadeve, ne? Bi lahko rekli, malo si je, prilagodil si jih je, ne? Ampak tudi zato, ker je bil fantastičen čelist.
Po zmagi generala Franka je živel v prostovoljnem izgnanstvu, v Pracu v francoskih Pirenejih, delno pa tudi v Porto Riku. Njegova diskografija obsega preko 300 posnetkov je naredil, ne? Če gledate kdaj. Ne? Do sedaj je prodanih pa več kot 3 milijone njegovih plošč. Spravi, ampak govorim še o vinil ploščah, govorimo o ploščah, veste, ki so plošče delane. Ne? No, in eden njegovih bolj znamenitih nastopov, če tako rečem, ne, je bil nastop, ki ga je izvedel on v eni dvorani, ki je igral Bachove solo skladbe. Živo je pa takrat, kot Pablo Picasso. Ja, vse mogoče zato tudi Pablo. Ja, to je tudi legendarni posnetek pravzaprav teh Bachovih del, ki jih je seveda Casals takrat naredil in je postavil, bi lahko rekli, nek popolnoma nov standard za to razumevanje tega inštrumenta. Aha, zato sem nam tudi tole pokazal, no, to je pa tako velika violina, ne, da je ne morate nekako držati na vratu, ne, ampak jo morate pravzaprav postaviti na tla. No in tale del, ne, zdaj vidite, ta ista je zgrajena, ista, to je tisti tunik, ne, ki ste me prej vprašali, ne, temu se pa reče noga. Spravi, ni glih noga, ne, ampak je takšna konica, ki jo seveda tile izvajalci postavijo v tla noter. Ne. Dan danes lahko ima seveda konico na koncu, lahko pa ima tudi neko gobico, gumo, recimo, kjer se to pravzaprav na tla postavi. Čeprav violončelisti danes nosijo pa s seboj takšne posebne nastavke, ki ga da na tla in tako in zapičijo pravzaprav noter čelo, zato ker če imate na koncu neko gumo, to pravzaprav tudi zvoku ne daje dobre možnosti, ne? Ker če pa imate tako, pa vles noter, pa ima pravzaprav vse zveni. Ne? To so pač različne nijanse in če ste dost občutljivi, če ste fajn občutljivi, potem se sliši, se res sliši dobra razlika. Ne? Mstislav Rostropovič je eden od naslednjih, seveda umrl pred, vidite, natanko 10 leti, oziroma zdaj že 11. Ne? Ruski violinist, violončelist, narobe zapisano, oprostite, eden največjih klasičnih solistov 20. stoletja. Ne? Violončelo je pričel igrati že pri 10 letih, njegov oče, ki je bil ravno tak violončelist, je bil pa učenc od Pabla Casalsa. Zato sem vam Pabla Casalsa tudi prej pokazal. Hitro je pričel zmagovati na različnih tekmovanjih, zato je imel tudi mnogo samostojnih koncertov. Mednarodno kariero je pričel leta 64 že, v vzhodni Nemčiji. Mnogi skladatelji so pa zdaj pisali skladbe direktno za njega, kot so bili Prokofjev, Benjamin Britten, Leonard Bernstein, Šnitke, Hačaturian, Piazzolla, recimo, ne. Krstno je izvedel 117 skladb. To se pravi, krstna izvedba pomeni, da je bila skladba za njega napisana. In jo je on prvič izvedel, ne. To se pravi, to pomeni krstna izvedba. Leta 1974 je bil izgnan iz Sovjetske zveze, seveda, in se je preselil v ZDA. Vemo zakaj. Ampak recimo, ja, ker ni ustrezal več političnim problemom. Evo, Rostropovič igra ponavadi na violončelo, na Guarnerjevo violončelo, čisto tako kot občutek. To so inštrumenti stari, tam po 300 let, ne? In so nekaj posebnega. Ja, torej, Rostropovič, Mstislav Rostropovič. Seveda, Jojo Ma je eden od teh, recimo, srednje generacije, dan danes izredno popularen. V Franciji kitajskim staršem tudi glasbenikom rojen ameriški violončelist, pravimo danes. Ne? V New York so se namreč iz Francije preselili, ko je Jojo imel 7 let. In že je 4 leta igral najprej violo, ne? Spravo, s 3 leti je začel igrati violo, na to violončelo, ker je bil še premajhen. 4 leti je začel najprej violo, potem pa je tako violončelo. Izvaja danes najrazličnejše glasbene stile, to je zanj ga pomembno, od baroka do džeza. On igra pa pravzaprav ni da ni, ne. Igra plesno glasbo od predvsem Astorja Piazzolla in Piazzolla je tudi za njega pisal stvari, do minimalizma, kot je Filip Glass recimo, in filmsko glasbo. Mnogo deluje v humanitarne namene, kar je zanj ga sploh znano. Snema in koncertira po vsem svetu, igra pa na Stradivarijevo violončelo, imenovano Davidov iz leta 1712. To je sploh eno violončelo, ki je pravzaprav zelo dost potovalo po
znamenitih roka violončelistov okrog. No? In na Davidova, na Stradivarjevega Davidova bi vam ravno pokazal, kako on igra znameniti libertango od Astorja, Astorja Piazzolla in tako dalje. Zasprej, tudi na ta način zveni lahko Stradivari violončelo. Ne? Natalija Gutman. Natalija Gutman, izredno znana ruska čelistka, učenka od Rostropoviča. Njen repertoar pa obsega najbolj klasična dela za violončelo in sodobne kompozicije. Izvaja koncertno, solistično in komorno glasbo, kritiki pa jo imenujejo kar za kraljico violončela. Njene interpretacije so izredno tehnično dovršene in spevne. Posveča se pedagoškemu delu, veliko snema in nastopa na različnih koncertih po vsem svetu. Ona ima znamenite šole igranja violončela, pravzaprav po vsem svetu te posebne. No, zdaj pa od nje, ne vem, mislim, da sem našel od nje posnetek, a ja mislim, da sem še od nje našel, ja? Ja, Natalija Gutman, ja. No, bolj sodobna kompozicija. Toliko, da smo slišali zvok, ne, zvok je ta bistveno bolj noslajoč, ne, kot smo prej bili vajeni. Zanimivo področje je področje kontrabasa. Tu imate francosko kontrabasistko, ki je pa tudi vokalistka in skladateljica predvsem sodobne glasbe. Izvaja skladbe komponistov, kot so Pierre Boulez, John Cage, na področju jazza pa seveda Derek Bailey, Philips, Anthony Braxton, Evan Parker, Suzy Ibarra, Eric Watson, to spravi takšna gospa je to. Ne? Posnela precej plošč, je pa članica tudi tako imenovane skupine EWIG, oziroma European Women Improvising Group, precej nastopa in snema za različne založnike. Zdaj, hotel sem iti v polje drugačne glasbe, da slišite pravzaprav, kam godala tudi sežejo. Spravi, seže tudi v malo da ne eksperimentalno glasbo in kar mi je še posebej všeč, je gospa Joelle Leandre, je ena od vodilnih v takšni bolj eksperimentalni glasbi. Posnetek je pa pravzaprav iz leta 2016. No? To, da dobimo še en tak občutek. Kaj gospa počne? Ja, nekaj popolnoma novega in drugačnega predstavitvenega godala, kot je tak, ne, taka velika kišta, ne? To je gospa Joelle Leandre. Ok? Na vas je se lahko še večji, ne? Ja, vam ga bom pokazal. Še tega bom pokazal, bom pa pokazal kontrabas, ki je še večji. No, to je pa seveda Mark Morton, ameriški kontrabasist, solist, koncertni mojster tudi, ne? Izvaja mnogo samostojnih recitalov in koncertov, nastopa v različnih prilikah, ima svojo glasbeno skupino, s katero izvaja predvsem komorno glasbo. Njegov repertoar obsega praktično vsa obdobja in stile, ki so dosegljivi za kontrabas. Poučuje pa na znani ameriški šoli za kontrabas v Teksasu. No, in tukaj ena takšna sonata za violončelo, ki je predelana v bistvu na kontrabas. Evo. On igra violončelo sonata na kontrabasu. Vidite, na double bass, ne? Dvojni bas se da igrati literaturo od violončela, ne? Ja, pa to drugačno drži. Ja, lok drži takle, ker je drugačen lok, ne vidite? Ja. Dobro ste opazili, ne? Lok ima drugačen, ne? Ja. Teži in večji lok. Recimo, v filharmoniji se vidi, starejši imajo ja, starejši ja. Držanja, pa najši imajo tako kot violin. Tukaj odvisno od loka, veste? Od loka je odvisno, koliko velika je žabica, ne? Ja. Če vam žabica dovoli, da imate prste noter, potem je lažje tak, ne? Nekateri loki so pa bolj ploščati. Ja. Tudi odvisno, veste, ali so leseni, nekateri loki so pa tudi plastični, imajo ja. Posebne plastike in potem je razteznost drugačna, ne? Aha. To je tisto, ne? Orin O'Brien je še takšna, ameriška kontrabasistka, članica New Yorkske filharmonije pod vodstvom Leonarda Bernsteina. Pričela je potem solo karijero, nastopa z različnimi orkestri in ni samo koncertna, nima sam koncertnih, ampak deluje tudi kot članica za sodobni ples, performanse, scensko glasbo, predava na različnih glasbenih inštitutah in poletnih šolah. Tu bi vam pa pokazal njeno učenko, ker posnetka od nje dobrih nisem niti približno mogel najti, ampak njena učenka, recimo, spasi, tako lepo nasmejala, ne?
Temu se reče pa oktobas. Oktobas, to je pa... Ja. Oktobas ima pa samo tri strune, ker četrta bi že zvila cel to, ker to mora biti tok napeto, ne? Predolgo je. Ima tri strune in na tega se pravzaprav ne igra več na ta način, kot bi vi pritiskali strune, ker ne morete pritisniti. In ima tukaj en poseben mehanizem, to je en mehanizem, ki se ga stisne dol, zato da te prečke stiska. In ne morete, z oko sploh ne morete seč tam gor, da bi stisnili, ne? Ker to je tako visoko, ne? To je tam 3 metre gor. Ne? No in hkrati tale gospod in gospa sta tukaj še pokazali pa tako imenovano majhno violino, ne? Ali pikulino. Ne? Če si predstavljate, to je pa manjša violina od tiste celinke, ki smo jo videli. Ne? Če bi gledali včasih otroci, ko se začnejo igrati, igrajo četrtinko ali pa polovinko, šele potem grejo na celinko. Ne? In četrtinke so te majhne violine. No in je pokaže zraven od najmanjše do največje violine. Ne? Kak je to ena majhna violina, zato pa ena velika violina. Tako da imate en občutek, kakšen... Če bi bila pa normalna violina. A se to sploh še uporablja? Ki se uporablja? Oktobas? Ja. Oktobas se igra. Jo, ja, vam bom kaj pokazal. Na Bachovo šakono, da ga slišite, evo ga. Ejte, oktobas. Gospod igra oktobas. Tu so, zraven so kontrabase, ne? To je oktobas, ne? To je kontrabas. In gospod tukaj, vidite, roko drži, ker bo igral z mehanizmom, ne? Vse, bolj važno je, da slišimo stvar. Ko oktobas, ne? Oktobas je pač nekaj, kar je neka posebnost. Oktobas so naredili tam, pozno 18. stoletje, so jih začeli uporabljati. Ja, pa šli so pogledati, koliko lahko daleč grejo. Vse je čisto tako. Drugače pa se ga redko uporablja. Nekaj slovenskih izvajalcev, da vam še predstavim, zna biti, kakšno ime, kar poznate. Verjetno Dejan Bravničar, Črtomir Šišković, Vasilij Melnikov, Volodja Bržalorski, Monika Skalar. Ja, to je pa od Skalarjem, kad sem bil delavenc, kako ja, ja. To ne bo violinje. Skalarce so odlične violine, to je tako, kot sem rekel, Demšar. To so bili izdelovalci violin, violinisti, ki so pravzaprav znali inštrumente delati tudi zato, ker so jih igrali. Ne? Čeka, ja. Anja Vukovec je recimo tudi znana, ne? Marija Navršnik, Elka Glavnik, Igor Ozim sploh, ne? Bojan Cvetrežnik je en, ki je recimo fidler, ne? On zna fidlati na violino. Miran Kolbr, dolgo časa prva violina Slovenske filharmonije tudi, ne? Lana Trotošek, Tomaš Lorenc, iz Trija Lorenc, vredno, ne? Petro Kovačič, poznate? Dunajska filharmonija. Bravo. Bravo. Dunajska filharmonija, ja? Zdaj je igrala na... Zdaj je igrala na novoletnem koncertu, ona je violinistka v Dunajski filharmoniji, ja? Pa še kontrabasista je. Pa kontrabasista imamo še enega. Ko prijemo do kontrabasa, da bomo pokazali, ne? Vidite, gospod, dobro veste, ja? Ona je, kar pomeni, da obstajajo tudi dobri violinisti oziroma dobri godalci v Sloveniji. Viola, Franc Avsenak, vitežnik, ok, Nina Demšar, ravno od familije Demšar, ne? Urška Dolen, Veronika Emršič, Andrej Feguš iz Feguš družine godalcev oziroma trio Feguš, kvartet Feguš, Darinka Fabijani, Mile Kosi, Katja Krajnik, Aleksandar Milošev, Jasmina Rijavec, Odrijoca hčerka, ne? Natalija Šimunovič, Marjeta Tekavec, viole, ne? Velike violinisti, violisti, ne? In violistke. Potem imate violončelo, Oton Bajde, Tilen Artač, Stanislav Demšar, ne? Galfa Ganel, Tamara Đorčević, Jernej Feguš, spreš, vedno smo v Feguš družini, ne? Petra Gačnik, Milan Hudnik, Edi Majeron, Miloš Mlejnik, verjetno poznate tudi, profesor na akademiji, Petra Neuwirth, Andrej Petrač je bil moj sošolc na srednji šoli pa na akademiji, Carmen Pečar, Luka Šulič, duo čelos, ne? Luka Šulič, ja. Ksenija Trotošek-Brlek, Primož Zalaznik, to so čelisti, ne? Verjetno kakšne imena zagotovo, spet poznate. Čerko od Ja, ja. Gospod sem to vprašal, a za kitar je tudi to voljno, recimo, da je treba, da igrate se tudi, kakor ste rekli? Ja, za vsak inštrument velja tako, da ga ohranjate na živo. Sam kitar je brinkala, ne? In
recimo, ima druge zahtevnosti kot pa Godard. Ne? Sam ko sem mislil, dobiš eno starejšo, pa je lepa, pa vse pokoče. Ja, ja, ampak... Če tam stala nek, pa ni v redu. Ne, seveda ne. To so samo še pol neki muzejski artefakti, niso več glasbila. Ne? Med glasbilom in artefaktom je razlika v tem, da je glasbilo ohranjeno kot glasbila. Ne? Ono je pa muzejski artefakt, tako kot klavir. Med dosti krat rečejo, joj, imam en dober star klavir. Po pa ga prije pogledat, pa reče, tisto je verjetno omara še, ne? Ker ni bil ogran, ja, to je moja stara mama igrala prvi svetovni vojni, ne? Mislim... Pa je pa za citre isto? Za vse inštrumente je isto. Če niso igrani, niso pri življenju, ne? Popuščajo stvari, vijaki popuščajo, vse popušča, ne? Kontrabas, Darjan Cvetrežnik, Aleš Auber, Volštjan Berenčič, Sašo Debelec, Nino Deglerija, ne, če poznate, iz enega filma. Sreča na vrvici. Sreča na vrvici, bravo, ja. Nino Deglerija je igral, ja. Ampak je kontrabasist, on ne. Miha Firš, Ladislav Rebrek, Evo Boris, Borut Kantušer, Darko Kovačič, Jernej Lube, Žiga Golob, Tomaš Grom in pa Isto Krasnik. Prej ste me rekli, ne, kontrabasist v Dunajski filharmoniji, ne. Spravo, to so kar dobra imena. Bi lahko rekli, da ima tudi slovenski izvajalci, imajo na godalih kar nekaj za pokazati. Mislim, neko tradicijo, neko dobro tradicijo. Če sem prej, smo omenili vsaj dva izdelovalca, pa je bilo več izdelovalcev še, ampak sploh družina Demšar je bila ena od teh, ki je pravzaprav imela tradicijo. Potem ste imeli od kaj ste rekel, Trio Lorenz, recimo ste imeli Lorenza in Tomaža. Seveda, obstaja dosti dobrih glasbenikov v Sloveniji. Kar je meni včasih žal mi je to, da jih ne znamo pravilno ponuditi, ne? Ne znamo jih pravilno predstaviti. Jaz ne vem, kdo je kdaj slišal za našo violinistko, ki je v filharmoniji dovolj dobra, ne? Kdo je kdaj slišal za Istoka Hrastnika, ki je za Dunajsko filharmonijo dovolj dobra. Ne? Mislim, je kako? Poradil. Ja, ja, ampak hočem reči, kje pa je bil prvih 10 let predno je šel v filharmonijo, zdaj pa ko igra pa v Dunajski filharmoniji, pa tu pol Slovenije skup pada, kak smo fini, pa pametni, pa dobri. Ne? Mislim, to je ta problem, da se dobri glasbenikov pač včasih ne zna niti pokazati, čeprav, ko pa grejo ven, ne, potem pa so, kak smo mi dobri. Ne? Tako da to mi je včasih prav žal, no? Mi je prav žal včasih. Ok, upam, da vas je stvar zanimala. Hvala za danes, vabim vas naslednji četrtek, to spravi 15. februarja, na naše naslednje srečanje, kjer se bomo seveda ukvarjali z naslednjimi glasbeniki in glasbenicami in hvala vam za danes.